Več stvari. Najprej pozicija naše stranke glede potencijalnih mandatarjev in koalicije, pa tudi procesno vprašanje. Torej, pogovarjali smo se tudi kot predsednik republike in predsednik državnega zbora. Procesno vprašanje, kako speljati postopke in tudi kako bo parlament deloval v naslednjih dneh, glede na to, da je vlada sprejela določene zakone, ki jih bo potrebno procesirati. Zdaj, če začnem tukaj pri zadnjem vprašanju, povedal sem predsedniku, da se strinjam, da je prav, da vlada sama oceni, kateri zakoni se izlijo ta trenutek za državo pomembni, da imam sam relativno široko razlago pojma tekoče posli, torej da mora vlada delati vse tisto, kar je za državo potrebno, in da bomo tudi v parlamentu naredili vse, da gredo te stvari normalno skozi postopke. Že ta teden konstituirali še nekatera delovna telesa, da se bodo lahko zakoni obravnavali. Kar se tiče mandatarstva, in torej prva faza za nam, gospod Janković mandata za sestavo vlade v državnem zboru ni dobil. Povedal sem gospodu predsedniku, da bomo nadaljevali pogajanja za desno-sredinsko koalicijo. Povedal sem, da je pri nas v tej koaliciji poudarek na besedi sredinska. Torej, ne želimo, da bi bila to desna koalicija, ampak želimo, da bi bila to desno-sredinska koalicija za pomembno vlogo naše stranke. Mi v tej koaliciji ne želimo izgubiti identitete, ampak želimo jasno pokazati, da nismo kar sestavni del neke slovenske desnice in da nikomor nismo, s tem, ko smo zavrnili gospoda Jankovića, nikomor nismo planili v objem. Ste dobili občutek, da bo morda zopet podelil mandat gospodu Jankoviću? O tem resnično ne bi špekuliral. Kaj pa stališče predsednika glede desno-sredinske koalicije? Tudi, glede stališče predsednika republike ne želim komentirati. Bolj me vaše zanima, se pravi, ne desnica, desno-sredinska s poudarkom na sredinska, pa vendar na tistem parafu dokumenta ste podpisani tudi vi, kjer je napisan tudi Janez Janša kot mandatar, le da se čaka še Desus. Ja. No, kar se mandatarstva tiče, smo mi že zdavnaj povedali, da bi bila za nas najboljša, najlepša rešitev za Slovenijo, tako imenovani tretji povezovalni mandatar. Takrat, ko smo to povedali, smo naleteli na precejšen posmeh in očitno je ta ideja splavala po vodi. Še vedno mislimo, da bi bila za Slovenijo najboljša. Zdaj, pri desno-sredinski koaliciji seveda mi lahko spet razpravljamo o tem, da bi bil morda mandatar kdo drugi, vendar težko najdemo legitimnost, kako predsedniku druge najmočnejše stranke v parlamentu rečemo, da naj se z te pozicije kandidata za mandatarja umakne. Kaj pričakujete po današnjem svetu? Ja. Mi bomo na svetu obravnavali osnutek koalicijske pogodbe, ki so ga naši člani sveta že videli, ki sem ga sparafiral. V tem osnutku je že zelo veliko jamstev za to, o čemer sem vam prej govoril. Torej, dobili smo veliko jamstev za to, da koalicija ne bo desna, ampak bo desno-sredinska, da bomo v njej imeli močno vlogo, da bomo enakopraven partner. Torej, to bi želel posebej podariti. Mi, če gremo v desno-sredinsko koalicijo, ne planemo v objem Slovenske demokratske stranke, ampak bomo imeli zelo močno lastno identiteto v tej koaliciji in bomo v to koalicijo vnesli sredinske elemente in liberalne elemente. Tudi kandidata? Za mandatarja? Ja, glede kandidata za mandatarja sem pa že povedal. Naša želja ves čas je bila tretji povezovalni mandatar, vam bo rekel vprašanje, če je to mogoče. Pa ta želja še obstaja. To je še prezgodaj o tem govoriti. Vaša ocena, morda to se vam zdi legitimna, ta koalicija, ta desno, potem takem sredinska z mandatarjem, da nimo gospodom Janšo, glede na tudi v kazenskem postopku, pa glede na to, da ni relativno zmagovalec veliko. Tudi gospod Janša v kazenskem postopku seveda je določen deficit, ki bi ga takšna koalicija imela. Tudi zato bi bila nam bolj všeč tretja opcija, torej tretji povezovalni mandatar. Vendar seveda s takšno pravico mi od stranke, ki je dobila drugi najboljši rezultat na volitvah, zahtevamo, da se odreče svojemu predsedniku, to je njihova stvar, ne moramo mi tega vsiljevati. Lahko komentirate še stvar gospoda Pavliha? Ja, gospod Pavliha ima drugačno stališče, to je že večkrat izrazil. Odločil se je za odstop, to je njegova legitimna pravica, da se danes govorila. Sva imela en čisto lep prijateljski razgovor popoldne, sva se tudi dogovorila, da se dobiva na
kosilu, da se malo pomeniva, nobene zamere ni, ne z moje, ne z njegove strani, odločil se pač, da gre po svoji poti. Ste vi že odločili, kaj bo na svetu današnje vaše stranke? Je isto odločitev že? Ne, danes mi ne bomo odločili o tem, da vstopamo v koalicijo, to zanesljivo ne. Mi bomo danes na svetu kot pogajalci dobili usmeritve naših članov, ki so skrbno sodelovali koalicijsko pogodbo, da bodo povedali, kaj še manjka, na čem je še treba vztrajati v nadaljnjih pogajanjih. Moram pa reči, da takrat, ko smo se še v času, potem smo se odločili gospodu Jankoviču, intenzivno pogajali tudi v desno-sredinski koaliciji in smo imeli seveda močno pogajalsko pozicijo, smo večino teh stvari v pogodbi že dosegli. Ampak s kakšnimi občutki odhajate? Koliko kandidatov je torej možnih nekako? Ste dobili občutek tudi, da lahko predsednik še enkrat gospoda Jankoviča predlaga, ker govori se še vedno, da poskuša pridobiti dva poslanca, tudi iz vaših. Ja, teh špekulacij več ne bi komentiral, o tem je bilo preveč govora, preveč je bilo pritiskov na člane naše poslanske skupine. Naša poslanska skupina je bila in je še vedno glede nepodpore mandatarstva gospoda Jankoviča enotna. Glede drugih vprašanj ne bom rekel, ali enotna ali neenotna, ker še nimamo stališča stranke do drugih vprašanj, recimo do desno-sredinske koalicije, tako da to bomo še videli. Zdaj, kaj je realno? Mi smo konec decembra povedali, kaj se nam zdi za Slovenijo najboljše. Povedali smo, da bi bil najboljši tretji povezovalni mandatar tipa Monti v Italiji, torej človek, ki bi znal povezati politične opcije in speljati nujne reforme s široko podporo v parlamentu, ker je to očitno, so te naše sanje očitno v Sloveniji iluzija, smo še vedno preveč razcepljeni na levo in desno, sta očitno realna opcija gospod Janković in gospod Janša. Ne? Gospod Janković je sedaj mandata ni dobil, da ali bo poskusil še enkrat ali ne vem, ampak očitno je gre v Sloveniji dejansko za izbiro Janša Janković. Ampak če bo poskusil znova, boste imeli isto stranje, Predsednik danes bo potreboval dva glasova. Jaz mislim, da bi bilo prav, da gospod Janković, če želi še enkrat poskusiti, javno izkaže podporo 46 poslancev. Da se ne oblikuje vlada v nekem netransparentnem ozračju, špekulaciji in pritisku in tako dalje. Tisto, kar se je prejšnjo sredo dogajalo v parlamentu, je bilo slabo, po mojem trdnem prepričanju. Še vedno vztrajam na tem, da bo treba spremeniti glasovanje v mandatarju v javno glasovanje, ker jaz si ne predstavljam, da bi ustoličili vlado oziroma ustoličili mandatarja za nekimi skritimi glasovi. Tudi na strani koalicije Pozitivna Slovenija, SD in Desus sta dva glasova umankala. Tudi med njimi zdaj domnevam velja je neko ozračje nezaupanja, špekulacij, spraševanja, kdo je bil tisti, ki je odtegnil te glasove. In to ni dobro. To so stvari, ki morajo biti javno znane. Glejte, poslanci se zadnje odgovarjajo ljudem, ki so jih izvolili. Sprej, poslanec bi moral javno povedati, koga podpira in koga ne podpira. Tudi če kdo na vse zadnje po volitvah prestopi iz ene stranke v drugo stranko, to se je že dogajalo, naj to pove javno, naj obrazloži, mogoče mu bodo ljudje verjeli, ga razumeli, mogoče pa ne, ampak te stvari je treba delati javno. Ne more se na tak netransparenten način oblikovati vlada. Ali imate vi tudi z vami predsednik? Ne, o tem smo se pogovarjali že prejšnji teden, imava različna stališča glede tega vprašanja. Mene je v sredo veliko bolj zmotilo to ozračje špekulacij in netransparentnosti, kot pa dejstvo, da določeni poslanci niso prevzeli glasovnic, ker mislim, da imajo prav, ko pravijo, da so s tem de facto glasovali, vendar so de facto glasovali transparentno, javno. Izkoristili so ustavno, zakonsko, poslovniško možnost, da bi na javen način izrazili svoje stališče proti mandatarju. V bistvu so želeli svojo integriteto s tem zaščititi. Ima lista Virant v tem trenutku sploh še kakšno drugo realno možnost, kot vstopiti v desno-sredinsko koalicijo? Ne bi špekuliral o tem, kaj je ta trenutek realno možno. Glede na to, da so naše sanje o tretjem povezovalnem mandatarju očitno splavale po vodi, je verjetno najbolj možno, da se dejansko zgodi ta desno-sredinska koalicija, kjer pa bomo mi zelo čvrsto uveljavljali svoje stališča in bomo pomemben člen v tej koaliciji, ker bomo poleg Desusa seveda sredinska stranka,
ki bo vnašala tudi liberalne elemente v desno-sredinsko koalicijo. Torej, naša stranka definitivno ni desna stranka, mi v programu nimamo nič desnega ali desničarskega, imamo v gospodarskem pogledu sicer marsikakšna točka programa podobno SDS-u v tistem političnem delu, ne, ko gre pa za vprašanje recimo strpnosti do drugačnih mislečih, za vprašanje odnosa do državnih inštitucij, za vprašanje odnosa do manjšin, smo pa mi drugačni in to drugačnost bomo v koaliciji definitivno obdržali. Kako realno je po vaši oceni, da Zoran Janković pridobi vladajoče glasove? Ne bi želel o tem to ocenjevati. Kaj pa menite o novih predčasnih volitvah glede na trenutne rezultate javnomnenjskih anket o vaši podpori? Jaz mislim, da si predčasnih volitev v tej državi ne želi nihče. Ne želijo si državljani, ne želi si tega gospodarstva. Gospodarstvo in državljani si želijo hitrega oblikovanja vlade in seveda tudi manjše sredinske stranke seveda si predčasnih volitev ne želimo, ker je popolnoma jasno, da smo ta trenutek razcepljeni, razdeljeni na levo in desno in po vse verjetnosti bi ta veliki dve stranki pobrali praktično vse. Zaključeni Desus, Karel Jarc je že povedal, da nekateri njegovi stranki imajo težave s tem, da bi bil mandatar Janez Janša. Tudi v naši stranki imajo nekateri težave s tem, da bi bil mandatar Janez Janša. In po tej plati gospodar Jarca razumem, je pa veliko vprašanje, koliko je realno, da bi bil lahko mandatar nekdo drug, kar smo mi pred časom že predlagali sicer. Ste že dobili kakšen namig strani Desus in SD? Neki neformalni pogovori so bili, ampak jih ne bi želel komentirati. Ste desno sredinske stranke že kaj dogovorjeni za kakšen naslednji sestanek, pogajanje? Zaenkrat ne, bi pa morala stvar hitro steči. Kako hitro? Ja, tako da bo v 14-dnevnem roku, torej do 25. januarja, stvar zaključena in jasna. Predsednik države, morda tudi vam omenil morebitni tretji krog pogovora? Omenil je, da bi se znalo zgoditi v naslednjih dneh, da se bomo še pogovarjali. A lahko smo še vprašali, vi ste kimali, ravno kar pa se je govorilo o tem, da niste enotni glede koalicije, za morebitne koalicije z Janšo. Kako je v poslanski skupini ali to v stranki? Da, jaz kimam na vse, kar je zdaj. Seveda smo enotni v poslanski skupini, tudi v stranki, tako da nismo pri tem tudi ostali. Kje pa so polis, kje so potem te pomisleki? No, pač te pomisleke izraža marsikakšen član naše stranke. Tudi o tem se bomo morali danes na svetu resno pogovoriti. Lahko samo še eno drugo vprašanje, ja. Gospodarska tema. Vi ste vedno podprla paket zakonov z področja gospodarstva, ki so parlamentarne procedure? Bomo podprli. Je nekaj razgovorov bomo morali še pred tem opraviti. Najavili so se nam predstavniki obrtno-podjetniške zbornice, bomo poslušali še njihovo stališče. Mislim, da je eden teh zakonov, je zakon o prisilni poravnavi, vsebuje neke elemente, ki so za mala in srednja podjetja problematični. Mi smo pa veliki zagovorniki enostavnega poslovnega okolja za mala in srednja podjetja. Tukaj bomo prisluhnili in se bomo potem odločili. Da se sestanete z njimi? Mislim, da je bil tretji. No, parlamentarni stranke, mislim, ste predstavniki obrtne zbornice. Predstavniki obrtne zbornice za ta teden, kad so se najavili v poslanski skupini. Naša poslanska skupina jutro do jutra, no. Hvala. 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 Svidenje.